Proračun za prihodnje leto so svetniki potrdili že lani, od takrat pa se je marsikaj spremenilo. Ker se bliža začetek nove finančne perspektive, je finančni načrt investicijsko naravnan, je pojasnil župan. Je pa seveda 57% teh sredstev namenjenih investicijam, torej resnično investicijsko naravnan proračun, ki pa hkrati seveda odgovarja tudi na vse tiste cilje, ki jih želimo kot občina doseči, torej tako na področju sociale, družbenih dejavnosti, torej športa, kulture. Na seji je bilo slišati različne pripombe. Izvirne naloge občine so še naprej skrajno zanemarjene. V dolgoletnem načrtu ni predvidena niti ena nova investicija za izgradnjo kanalizacije. Pločniki, ki bi jih mogli graditi, jih ni. Se pa strinjam, da je proračun razvojno naravnan in če bo realiziran, res vsa čast župan. Bi bil vsaj 80% v tem obsegu, kot je predviden. Številke so fantastične, predvsem na projektnem delu, investicijskem delu, skoraj glavno na delu 57% proračuna. Alenka Muhič je predlagala, da bi bili svetniki čim bolj seznanjeni s stanjem na projektih. Jaz sem na samih sejah že večkrat opozarjala, da se dejansko vrednosti investicij spreminjajo z vsakim NRP-jem, tako tudi veri financiranja, zato bi vsaj z neko tako tabelo lahko spremljali, kaj se dogaja na posameznih projektih. Vsi ti dokumenti so javno objavljeni in tistega občana, ki ga res to zanima, si lahko podrobno ali ciljno prebere. Predlog Muhičeve občinski svet ni podprl, saj je zanj glasovalo 10, proti pa 15 svetnikov.